Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer, pozdravljeni v moji družbi, sem Vladimir Vodušek in gledate oddajo VV Faktor. Novica, da bo imel Steve Bannon v Trumpovi administraciji položaj glavnega stratega in svetovalca predsednika Trumpa, je takoj po izvolitvi Donalda Trumpa dvignila na noge demokrate in del medijev. Ameriška levica ga je označevala za antisemitista in rasista, republikanci pa ga hvalili kot ameriškega domoljuba in moža, ki je kot vodja Trumpove kampanje osvojil Belo hišo. Kakšna je pravzaprav sploh vloga svetovalcev? Vsak predsednik vlade, minister in drug visok funkcionar ima po imenovanju možnost, da v svojem kabinetu mimo ustaljenih postopkov zaposlovanja zaposli določene svetovalce. Gre za zaposlitev na zaupanje, njihove službe pa so vezane neposredno na funkcijo javnega funkcionarja pri nas. Pa mogoče, ker sta z nami nocoj seveda naša komentatorja Bojan Požar iz Maribora in pa Ivan Simič iz Ljubljane. Bojan, glede na to, da smo začeli z Bannonom, ki je pravzaprav lastnik tudi spletnega portala Breitbart, in on je praktično bil glavni strateg kampanje Ronalda Reagana, mislim, se opravičujem, Trumpa, tudi Ronalda Reagana, ne. Mogoče, če poznaš, glede na to, da si pisal knjigo, takrat tudi poznaš njegovo vlogo v tej kampanji. Trump, tega, da je bil 2 mandata predsednik, ne vlada, tako da bomo počakati. Ne, se opravičujem, svetoval je tudi njemu. Ja, bomo počakati, če bo še Trump, koliko časa bo predsednik še Trump, no. Ampak v knjigi o Melanie Trump jaz pa Igor Meza se Bannona nisva dotaknila za tega, ker sva pisala pa zelo biografijo o Melanie Trump, ne. In v tistem času, ki ga obravnava ta biografija, Bannon ni igral pravzaprav dobene vloge v življenju Melanie Trump, ne. Ampak on je prevzel v bistvu takrat strategijo kampanje Donalda Trumpa. To je pa druga zadeva, ja. In je tudi pripeljal, pravijo, da je on v bistvu drugi najmočnejši človek ali pa prvi poleg Trumpa v Ameriki. To je pa druga zadeva, ampak zanimivo, bral sem pred kratkim, nisem sicer še čisto končal, berem pa biografijo o Donaldu Trumpu, ki je napisal novinar New York Timesa in je bila tudi bestseller New York Timesa, on je tudi Pulitzerjev nagrajenec, ampak tudi v tej knjigi, ne, ki govori o uspehu, o tej skrivnosti tega uspeha Donalda Trumpa, Bannon nima tako velike vloge, kot jo recimo v zadnjem času jo vidimo v medijih, ne. Bannon je pravzaprav na nek način zaživel, ne, pa bom rekel, postal neka pomembna osebnost v času predvolilne kampanje. Zdaj, Ivan, je treba vedeti, da je Trump imel tudi določene kadrovske stvari, kadrovske menjave znotraj predvolilne kampanje, ne, prej je bil na čelu kampanje drug, ne, zdaj je na koncu bil Bannon, no. Zdaj, Ivan, kakšna je pravzaprav po tvojem, recimo videli smo pred 2 dnevoma, ali pred nekaj dnevi je Theresa May žrtvovala svoja 2 najzvestejša svetovalca. Kakšna je pravzaprav vloga teh PR svetovalcev ali pa političnih svetovalcev pri politikih? Torej, nekateri dajo tem svetovalcem velik poudarek, prav gotovo imajo določeno moč, kajti nekateri tovrstni svetovalci lahko tudi odločijo, kdo bo imel neko vodilno funkcijo. Sam osebno sem mnenja, da osebe, ki imajo toliko svetovalcev, torej vodijo državo, vodijo ustanove, ne oni za svojo osebnostjo, ampak nekdo drug, kajti za vsako zadevo vprašajo nekoga za nasvet, kako boš reagiral, in s tem jaz menim, da tudi izgubiš, bom rekel, neko svojo osebnost. Mogoče sem jaz gledam na te zadeve drugače, kajti pri teh zadevah sem dokaj samosvoj in tudi redko kdaj sem poslušal svoje svetovalce. Je pa res, da tudi v Sloveniji je ta trg svetovalcev razdeljen in lahko se ti zgodi, da ti tudi kdo zakuha problem, da ti potem urine svojega svetovalca, kar se tudi dogaja in se je dogajalo. Zaradi tega menim, da je najbolje biti samosvoj, svetovalci pa so lahko kakšna podpora, ampak jaz osebno nisem nikoli imel take podpore pri tovrstnih svetovalcih, kot bi mogoče kdo pričakoval. Je pa res, da ti lahko pomagajo, lahko te ohranijo na poziciji, lahko ti tudi pomagajo, da prideš na določene pozicije, drugače pa
bomo videli pol v debati, kaj bo prinesla naprej, ampak jaz imam do svojega mišljenja okrog tih Bojan, situacij. zdaj, kdo so po tvojem ti najmočnejši svetovalci v Sloveniji, ki se ukvarjajo ne samo v bistvu s PR-jem, ampak tudi z svetovanjem? Pred kratkim je tudi ti si pisal, velika debata je bila o tem Izraelcu Asafu Aisinu, pa seveda, ki se je menda posloval zdaj iz kabineta predsednika vlade Mira Cerarja, ampak recimo Franci Zavrl je prav gotovo človek, ki je že tudi dolgo let na sceni in eden najmočnejših ljudi v PR-ju in svetovanju. Ja, zdaj odvisen, o kakšnih svetovalcih se pogovarjamo. Ne? Zdaj, če jaz prav vem, je mišljeno, da se pogovarjamo o teh PR svetovalcih. Ne? Ampak pri nas je situacija malo bolj komplicirana, ker je pač je to vse precej pomešano. Ne? So isti ljudje, ki se ukvarjajo recimo z PR-jem, se prav odnosi z javnostmi, ne? So potem še naenkrat se prelevijo v politične svetovalce, v neke politične stratege in so hkrati še potem svetovalci in so hkrati potem še celo lobisti. Ne? Zdaj, prej sem omenil Francija Zavrla vlado, ampak zdaj Zavrl nima ničesar, nima pa nobene povezave z kabinetom predsednika vlade. Ne, v tem trenutku ne, v bistvu. No, ampak zdaj, ti ključni svetovalci, jaz bi rekel, da je ključnih svetovalcev je verjetno zdaj pri predsedniku vlade po mojem 5. No. En je njegov osebni prijatelj pa zaupnik Mitch Sawyer, ne, to je ta znan ljubljanski frizer oziroma lastnik te verige, frizerske verige Mitch Styling, ne, ki sicer neposredno ne dela v kabinetu, je pa član ožjega vodstva stranke SMC. Potem sta tukaj dva človeka iz kabineta predsednika vlade, to je Aleksandar Kešeljević, ki je sicer zanimivo 115% zaposlen na ljubljanski, oziroma 105% zaposlen na ljubljanski ekonomski fakulteti, 5% na filozofski fakulteti in še 15% v kabinetu predsednika vlade. On je ključen svetovalec Mira Cerarja za določen, formalno sicer za ekonomska vprašanja, ampak v glavnem za ta kadrovska vprašanja. Pričemer je vedno vprašanje, ali takšni svetovalci delajo vse po nalogu predsednika vlade, ne, v njegovem imenu, ali delajo tudi kaj, kako bi rekel, tako kot si oni predstavljajo za svoj račun in tako dalje. Potem je tukaj državni sekretar Erik Kopač za nacionalno varnost, pa je bil generalni sekretar stranke SMC. To je nek trojček, ne, takšnih zaupnikov Mira Cerarja. Potem sta pa tukaj še ta dva zakonca Arih, Igor in Tijana Arih, ki svetujeta Miru Cerarju okoli njegovega pojavljanja v javnosti. Lastnika agencije Arih in preko te agencije Arih je potem delal za Cerarja tudi Esin Asaf, ampak kaj je zanimivo je to, da ta agencija Arih sicer dela za Cerarja, pa sploh nima pogodbe z kabinetom predsednika vlade, ampak formalno dela za stranko Mira Cerarja, zato tudi ni moč dobiti podatkov, na podlagi kakšne pogodbe oni sodelujejo. V bistvu je to zelo netransparentno. Po nekaterih informacijah naj bi, se povečujem, ker sem malo daljši, po nekaterih informacijah naj bi za svoje svetovanje dobila celo 40 000 evrov mesečno, ne, to se pravi, to je približno 408. Ampak to je bilo zanikano, v bistvu, ne? Ne, ja, je bilo zanikano, ampak ni bila povedana pa kakšna številka, lahko da je celo večja, ne? Zanikano je bilo 40 000 evrov. In kar pomeni približno $500 000 evrov letno, ampak gre to za denar stranke, ni mogoče priti do natančnih podatkov. Ampak zanimivo je, ne, da je tega famoznega Izraelca Asafa Aisina imela že tudi Alenka Bratušek, pa potem Zoranu Jankoviću je svetoval, predvsem pa je svetoval Vučiću, pa menda celi Nikoliću in predtem še nekaterim drugim politikom. Ne? Kakšna je pravzaprav, mogoče če ti, Ivan, bolj veš, ker si bil tudi v Srbiji, kakšna je pravzaprav vloga tega Asafa Aisina? Kakšna je bila njegova vloga pri teh politikih, ne vem. Dejansko je očitno, da je pri enem politiku odigral dobro vlogo in potem so ga vsi ostali... Da je zmagoval, v bistvu. Ja, da je zmagoval, ampak veš, kako je, odvisno zdaj, v kateri državi govorimo. Če ti, bom rekel, pokoriš medije, potem ni nobenega problema, potem ti lahko v teh medijih objavljaš, kaj želiš, te prikazujejo kot dobrega, vse ostale pač tiste, ki so nasprotniki, o njih producirajo afere, davčne utaje in tako naprej. In potem normalno, če se tiste ne znajo braniti ali pa se ne morejo braniti, ker ne morejo nikjer povedati svoje zgodbe, potem imamo samo eno zgodbo. Če gledamo, da, kot sem slišal zdaj, da ga tudi imela Alenka Bratušek pa Cerar in tako naprej, potem ga je Cerar zamenjal, pomeni, da je to samo neko kroženje in pričakovanje, da bo nekdo naredil čudež, ker se do tega čudeža ne pride, potem ga odslovijo. Koliko je stal, torej številka, ki jo povedal Bojan, je fascinantna.
za Ariha. Jaz ne vem, ali je to res taka visoka številka. Mislim, da je zanikal, da je številka saj Bojan povedal, da je 10-krat manjša. V bistvu. Jaz ne vem, koliko je, ampak... Tega zanikanja pa je, da bi bila številka 10-krat manjša, nisem slišal. Mislim, da so to kar realne številke, treba povedati, se pa čujem, Ivan. Verjetno je to res za Ariha velika številka, je pa to izjemno majhna številka za Jasina Asafa. Ja. In tudi, če imaš toliko svetovalcev, kaj se zgodi, ko ti svetovalci imajo, različno razmišljanje o določeni zadevi, kako je pol, ko se med sabo stolčejo in tako naprej. Zaradi tega enostavno, jaz sem zagovornik tega, da razumem, da politik mora biti politik in ne strokovnjak za področje, ki ga pokriva, ampak jaz pa tudi moraš tisto področje poznati, ki ga prevzameš in potem to vrstnih svetovalcev ne rabiš, ampak spet pravim, mogoče jaz gledam to drugače, ker zmeraj razmišljam svojo glavo. V teh, drugih republikah, kjer so bili ti svetovalci, normalno so uspeli, njihovi naročniki so tudi zmagali in normalno je ljudstvo potem jih občuduje. Ampak, Ivan, ti si eno ključno stvar rekel, ne? V bistvu, to se pravi, če razumemo tebe oziroma tvojo tezo, je bolj pomembno, da ti svetovalci oziroma agencije ali pač, ki jih imaš najete, da obvladujejo medije, kot pa v bistvu Prav gotovo. Tisti, ki obvladuje medije, tisti je zmagal. In mi imamo tudi v Sloveniji, recimo jaz, ko omenim ime Francija, zavrlja se vsi novinarji tresejo. Ne upajo nič povedati, ja, ne, to pa ne bom si kompliciral življenje in tako naprej. In normalno, Franciji zavrl z svojim vplivom, ki ga ima, lahko doseže marsikaj, on lahko skliče skupščino, lahko na skupščino pripelje 100% ljudi, ali pa če ga ni zraven, pa jih je 20%. Tako da Franciji zavrl je prav gotovo eden od močnejših, PR-ovcev, lobistov v Sloveniji. Na kakšen način deluje, pa se ne bom spuščal, ker enostavno se s takšnim načinom ne strinjam, ampak je uspešen. Kaj hočeš povedati, da je potem financiranje medijev odvisno potem od teh agencij oziroma? Ne, financiranje jaz ne poznam. Ali kaj si hotel povedati s tem, na kakšen način? Ne, sigurno pozna novinarje, te zadeve so prepletene, prijateljske, družinsko in tako naprej in potem se lahko tudi piše, kaj se želi, v komu se želi, lahko se, novice spustijo v medije in zaenkrat mogoče imamo tukaj Bojana Požare, čeprav ga mnogi ne marajo. Jaz izkušnje z Bojanom Požarjem nimam slabih, ker je pač bil eden redkih novinarjev, ki me je zmeraj vprašal, če je hotel kaj objaviti o meni in sem dokazal za dokazi, da to ni res. Drugače pa drugi ti postavijo eno vprašanje, pišejo druga in normalno, jaz sem imel že PR-ovce in normalno, ko pride do nekega velikega problema, v katerem ta PR-ovc ni bil, ti ne more pomagati popolnoma nič. Bojan, a se strinjaš s tem, kar je rekel Ivan, predvsem o slovenski sceni, v bistvu o Franciji, v bistvu o moči Francija zavrla? V bistvu. Ja, zdaj je mogoče situacija malo drugačna, glede na to, da so se mediji na nek način, sprivatizirali. Zdaj, drugo je vprašanje, seveda, kdo so lastniki, ki pač danes obvladujejo te medije, ampak zatem, da so v igro vstopili zasebni lastniki, se je ta scena malo spremenila. In je tudi, so posegi teh PR-ovcev v poročanje medijev morajo biti nekoliko drugačni, predvsem bi rekel, da so se podražili. Ker to zdaj se mogoče sliši banalno, ampak dejstvo je tako, danes ni več dovolj, da se, nek PR-ovec nekje na nekem kosilu pogovori z nekim novinarjem pa z urednikom, ker so tukaj še lastniki, ki imajo dosti trdno uredniško politiko, in gre že za vprašanje, nekih drugih nivojev. Recimo, to je tipični primer, recimo sta zdaj ta dva projekta, politična Magna in pa recimo drugi tir. Recimo, ko Delo piše v drugem tiru, je pač treba vedeti, da je kandidat za enega od največjih gradbenih poslov znotraj drugega tira, lastnik Dela, se pravi Stojan Petrič, Kolektor, in je pisanje Dela pač temu podrejeno. In isto velja za Magno Steyr. Lastniki Večera so družinsko in poslovno povezani z Pomgadom, z Stankom Polaničem, tajkunom iz Murske Sobote, in ki želi dobiti posel gradnje lakirnice v Hočah, in je jasno, da Večer potem navija, da bi Magna Steyr sem prišla, ker bi s tem prišlo pa 10 milijonov evrov v to omrežje. Tako da in ga ni dobenega PR-ovca, ki bi lahko na nek način rekel poceni, dobenega Francija zavrla, ki bi lahko prepričal nekje na kakšnem kosilu, kakšnega novinarja Večera, da bi recimo napisal nekaj opomb, pa mogoče vse ni čisto dobro, da Magna pride. Tako da ta igra se je malo spremenila in številke so, oziroma vložki so bistveno večji, kot so bili včasih, ko so bili ti mediji vsi v državni lasti.
Ampak dobro, zadnji... Hočem to reči, da imajo novinarji danes bistveno manj, kako bi rekel, vpliva na uredniško politiko medijev, kot so ga imeli včasih, ko je bilo to vse nekako naše, pa državna last in tako dalje. To pomeni, da imajo večji vpliv neki uspešni podjetniki oziroma kapital. Poglejte, lastnik Dela Stojan Petrič osebno hodi na uredniške kolegije. Po mojih informacijah, ki so dokaj točne, ima celo vpogled v to shemo, ne, kako se pripravlja Delo, tako da lahko že pravočasno reagira na kakšen članek, ki še niti ni bil stiskan, niti še ni bil objavljen. Vse to so preverjene informacije. Tako da te stvari so danes bistveno drugačne, kot so bile včasih. Ne? Ampak recimo, ko si rekel, da ni vpliva na novinarje, zadnjič ko sem ravno takrat, ko si ti bil na tej okrogli mizi, pa jaz sem tudi poslušal to okroglo mizo v Mariboru o Magni, ne? V bistvu je Večer napisal, da minister oziroma predsednik vlade nista prijavljala lobističnih stikov Magne. Ne? V bistvu sta pa samo lobirala pri Magni. Vse to je bil klasičen PR-ovski spin. Ne? Klasični PR-ovski spin. Vsi pa vemo, da predsednik vlade in minister Zdravko Počivalšek že približno leto dni lobirata za Magno. To je res, ne? Poglejte, mislim, da je Komisiji za preprečevanje korupcije Počivalšek prijavil stik za Magno, ki ga je imel na Dunaju, pa v Gradcu, po Celovcu. Mislim, da to bi bil paradoks. Ne? Mislim, to je njihova naloga, da to delajo, v bistvu, da pač pripeljejo tuje investicije. V bistvu, ne? Mislim, to je dobro, ampak to je ena zgodba, o kateri bomo govorili v nadaljevanju. Zdaj, Bojan, ti si rekel, da... Samo še to, mogoče, da se tehnološko malo dopolnimo. Ne? Ti svetovalci, o katerih govorimo, to so običajno člani ožjega internega kroga nekega političnega odločevalca. Ne? Skratka, recimo, insajderski krog Mira Cerarja niso ministri, so ti njegovi svetovalci. Ne? Ampak zakaj misliš, da se v Sloveniji, v bistvu, eno je PR, ne, klasični in te zadeve, zakaj se to meša? V bistvu, ne? Eno so pa ti strategiji kampanje, strategije političnih odločitev, v bistvu, zakaj se to meša? V bistvu, ne? Nekje se to meša, nekje se pa to ne meša. To je čisto odvisno od ljudi, ki to počnejo. Ne? Recimo, slej ko prej vem, ker poznam zelo veliko PR-ovcev, slej ko prej jih čisto, kako bi rekel, osebno zaradi ambicij zanese v to, da bi postali politični svetovalci, ne? Ker to je blazno prepleteno. Če ti predsedniku vlade svetuješ, ne, da gre na to in to otvoritev, je to na nek način že neka politična odločitev, ali bo on šel na ta dogodek ali ne. In slej ko prej bom rekel, celo vrsto teh svetovalcev za odnose z javnostmi zamika, da bi bili neki politični akterji, skratka, da bi vplivali na politične odločitve in postanejo neke vrste politični svetovalci. Imajo pa seveda oni, bom rekel, prednost pred drugimi svetovalci zato, ker so po logiki stvari, ker so PR-ovci ves čas bliže političnim odločevalcem, fizično bliže. Ne? Kaj pa lobisti, Ivan, v bistvu, ne? Mislim, zdaj, ker tu se pravzaprav mešajo stvari, ne? Lobisti, svetovalci, PR-ovci. Če bi bilo dovolj denarja na vsakem področju, se ne bi mešale, ker pa ni dovolj denarja, potem se pa to pomeša, delaš 3 stvari naenkrat. Racionalno je to. To je racionalno, nimaš kaj. Dobro, predlagam, da na tej točki zaključimo, lahko bi še nadaljevali pogovor o svetovalcih, ampak naslednja tema o usodi KPK in pa seveda predsednika Borisa Štefaneca po oglasi.